Ja. Mužíček! Mužíček! Oh, končno. Končno jsem dobil písma od celé Jiria. Jaká se hodně. Mužíček! O ne! Kýpa je můj čarovný čebec. Kde je čebelček? Čarovný. Zgubil jsem čebelček. Čebel. Kukaj je tvoj čebel. Hvala. Kak ste pa vi dve prišle sem? Videle smo tebe, ko si prišel čez stino sem, pa smo videli tudi poškodile, pa smo prišle sem. Vidite, sedaj da vam zdaj nekaj povem. Vi dve sta prve, prve, ko sta prišle v Božičkovo hišo. Ampak tega ne smete povedati dobenemu. Smo se dogovorili? Ja. To je naša skrivnost. Ok? Ja. Božiček, pridi, le koga sem pripeljal. Zgleda me ne sliši, Božiček. Ga grem poiskat, v redu? Ja. Tu me počakita. Ok. Vaša pisma, rabim. Adio! Adio! Sara, pogledaj, kak je lepo pri Božičku. Ampak toto skrivnost pa res nikoli dobenemu ne smemo povedati. Tako od Božička čarovnije izgine. Okej. Oh, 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 oh. Tukaj je Božiče! Sajra, Jana, kaj pa dela ta vidite tu? Ha? Vidite, smo škrata, ko je prišla čez steno, no pa smo vidite tudi prišla. Ti. Ne smeta, prita se k veni, sest. Prita. Nekaj meni škratek pokazam, Sajra, ti meni bežiš nekaj. Izvolite nekaj. Nekaj, ena čokoladica. Hajde vidimo, zdaj kaj ste pa videti. Zelo dosti igrač zaželeli. To vse bi imele. Ja. Sta bile pridne? Ja. Koliko sta bile pridne? Jasne. Zelo, ne? Ja, tako je lepo, da se pridne. Ampak da vam zdaj nekaj povem. To, da sta pri meni, ne smeta dobenemu povedati. Smo se dogovorili? Ja. Je naša skrivnost. Zdaj? Ja. Zdaj pa hitro domov, da vas mamica pa ati ne bo ta pogrešala. Tukaj bi je še malo ostala. Tukaj bi še ti ostala, Rijan. Ampak veš kaj? Pri Božičku ne smetijo biti ljudje, tu so pri nas samo škrati. Oni, ki delajo igrače, tudi zavaju. A veste, vidve to? Ja. Ja. Tak. Zdaj pa vam jaz rečem adio, Sajra in Rijana. In se kmalu vidimo, še slab mesec dni. Pa sem pri vama. Ne pozabite mi pustiti mleko in keks. Zmenjeno. Adio. Doma smo. Ha? Kaj smo to, Sajra, smo to sanjale? Ne vem. Ampak je bilo fajn. Ne, mislim, da nismo sanjale. Fajn je bilo. Bye, bye.